Dobrodan, dnevnik Egidija Kozjek, ura je 1 oziroma 13 pa 20 minut. Ravno sem prišel iz policijske postaje Kranj, kjer sem podal kazensko ovadbo zoper varnostnika RTV Slovenija Bošnjakoviča, ki se je nasilno obnašal do mene in mi je prizadejal kar nekaj težkih poškodb. Verjetno bo posledica udarca mehkega tkiva pri desni lopatici dolgotrajna, če ne doživljenjska. Da povem še, nisem še uspel pogledati, kakšno cenzuro je izvedla RTV Slovenija. Po nekaterih podatkih so rezali ven moj očitek Metodu Dragonji, da je ukradel že lek in litostroj. Po mojih podatkih naj bi to rezali ven. Ampak da vam jaz zdaj povem, no. Metod Dragonja je dokazano že ukradel, poprihvatiziral lek in tudi litostroj. In zato bodo tudi priče, za katere pa imena ne bomo izdali zaradi varnosti v deželi. Srb bo ni, tako da smo si na jasnem. Boj za resnico se nadaljuje in šli bomo do konca. Se vidimo zvečer.